Občinska knjižnica Braslovče je v okviru slovenskega kulturnega praznika pripravila odprtje priložnostne razstave o življenju in delu braslovškega rojaka dr. Dušana Ludvika. Uvodoma izbrane v imenu knjižnice pozdravila Irena Štusej, ki se je zahvalila vsem, ki so pri tej razstavi sodelovali in dodala, da je prav, da obujajo spomin na ljudi, ki so pustili poseben pečat v občini Braslovče. V razstavi in rojaku je govoril Franci Kralj, ki zgodovino Braslovči in okolice dobro pozna. Pred časom mu je hčerka Dušana Ludvika, ki je bila na odprtju tudi prisotna, prinesla veliko različnih očetovih dokumentov, listin in knjig. Dušan Ludvik je bil rojen v Braslovčah 13. decembra leta 1914. V rojstnem kraju je obiskoval in končal osnovno šolo. Izobraževanje je nadaljeval na Dunaju, kjer je zaključil gimnazijo. Po maturi je v Pragi na Karlovi univerzi študiral češčino, nemščino in bibliotekarstvo. Študij je končal v Ljubljani, kjer je študiral nemščino, slovenščino in primerjalno književnost. Od leta 1950 do 1983, ko se je upokojil, je bil redni profesor na Ljubljanski filozofski fakulteti. Glavna področja njegovega znanstvenega raziskovanja in dela so bila srednjeveška nemščina in literatura, kulturna zgodovina, pravna zgodovina, etnologija in predvsem prevajanje iz češčine, francoščine, nemščine, poljščine in ruščine. Ukvarjal se je tudi s pesnikovanjem. Že leta 1934 je na Dunaju objavil prve pesmi v češkem jeziku. Kot pesnik je izdal tudi 4 pesniške zbirke. V prihodnje želijo v knjižnici postaviti stalno razstavo vseh pomembnejših Braslovčanov, ki so svojim življenjem in delom zaznamovali njihov kraj. Prireditev je z igranjem na kitaro obogatil učenec osnovne šole Braslovče Andraž Košak.